Kaj vam pomeni častno priznanje, ki vam ga podeljuje Združenje menedžer? Jaz sem tega priznanja zelo vesel, zato ker to 25 let in potem pride do velikih sprememb, teh kadrovskih, in da tisti ljudje, ko čez 25 let vodijo eno tako združenje, da so ti pripravljeni priznati eno tako priznanje dati, ne, se mi zdi, da je to ena lepa zadeva. In bi tudi drugim privošil, direktorjem raznih podjetij, predsednikom, da bi se jim to dogajalo. Lepo, super. Ste idejni oče združenja menedžer. Kako gledate danes po 25 letih na začetke združenja oziroma to 25-letno pot? Ja, združenje je imelo en določen namen. Jaz sem v dosti sanacijah po podjetjih, sem bil tudi velikih. In vedno smo prihajali do tega, da če so težave v podjetjih, da so te povezane z vodenjem. Potem sem se z vodenjem začel sam ukvarjati, sem rekel, to delo treba profesionalno ukvarjati, kot je bila prva preokupacija, je bila, da je treba nekaj narediti, da bo to menedžiranje se dvignilo na višjo ravno. Jaz mislim, da je bilo veliko narejenega, pa še veliko, veliko je za narediti, ne? Ker začetek je bil tak, da smo imeli, lahko rečemo, od politike kadrovane direktorje. No, pa smo mislili, da bomo s tem upravili, ampak je bila nadaljevanka, ki se še danes ni končala. Tako da je na tej osnovi, mislim, še marsikaj za narediti na profesionalizaciji in pa da na čiščenju teh vrst. Super. In še mogoče vaša popotnica, Združenju menedžer, kako ne deluje v naslednjih 25 let? Jaz imam želje s tem zveze in sicer prva je že ta, da je treba na tej profesionalizaciji, na ustvarjanju nekega poklica menedžerja še kar lepo naprej delati. In držim se pa tistega misli od Malika, ki je guru menedžmenta evropskega, pa tudi velik podjetnik, da je poklic menedžerja, da je to obrt. In mislim, da rad bi videl, da bi čez leta bilo tu veliko majstrov in malo vajencev.